Žao, ti kaj delaš? Ja ne vidiš, da sedim pa počivam od poslovno. Sediš pa piješ. Zadnje cajte pa ti res slabo vidiš. Ne? Okej, pijem. Pijem že odkar je Martin umrl. Kaj mi tako hudo. A misliš, da men pa ni? On je bil moj mlajši brat. Pa zaradi tega ne pijem. Ti veš, da nisem to. Kaj pa je? Pusti me na mir. A ti jaz povem, kaj je? Gre za tvoje sanje v družinskem podjetju. Ne veš, komu ga boš zapustil. A ti slišiš, kaj ti jaz govorim? Če je ti boljši sin, to sploh ne je problem. Pa kaj ti sploh hočeš od mene? Jaz bom končal faks, skupaj bova delala in potem boš meni zapustil podjetje. Ja, komu boš pa ti zapustil? Do tega je še dene. Tega ne bom kol. Kaj, kako? Povej mi. Pošluši, nisem neumen. Na kol nisem nobene punce dan pripelil. Kaj? To še nič ne pomeni. Pomenijo pa ti se sike na tvojem računalniku. Pa kdo je tebi dovolil, da ti brskaš po mojem računalniku? Uprostka, nisem tako popoln, kot je bil Martin. On bi mi sam vnuka dal. Pa briga mene, tvoj vnuk, pa tvoja firma. Ti sploh niš človek. Ti pa nis več moj sin. In jaz sem sanjal v družinskem podjetju.